2001. Dragi gledalci Pop TV-ja, odlične televizije, to se ve, želim vam lep program, uživanje, veliko uživanja vam ob praznikih in nasploh, pa miru, veliko miru v duši in v srcu. Skupaj sedili. Vse najboljše vsem. Čau. Spoštovani in zelo dragi gledalci in predvsem gledalke Pop TV-ja. Jaz po večini ne gledam televizijo, ampak če gledam, gledam Pop TV in zlasti poročila, ki so taka, kakršna so, ampak z veseljem gledam Pop TV, ker je tako optimističen in dobro nameren. Hvala, srečno. Na film! Na film! Na film! V imenu ekipe Porno Film želim vsem v novem letu obilo užitkov in veliko zdravja. Hvala. Čau, moje ime je Salome in vsem gledalcem in gledalkam Pop TV-ja želim voštit za nov let veliko zdravlja, sreče, precej ljubezni, osebnih zadovoljstva in upam, da v drugem letu bom še lepša na vznotraj in na odzuni za vse vas. Čau. Attenzione, dragi prijatelji! Sam Franco Mercatori, marketing director na TV Dobar dan. U svojim imenu, pa tudi anche u imenu TV Dobar dan vam želim srećnega, pa zdravega, pa i ponega ljubezni, e anche tudi pomno moških, mislim žensk, pa anche moški, tako sam je statistik imaju, tako, kakor koli že, anche tudi veliko biznisa, da se vole pozivelo in tudi da se bomo imeli radi. Allora, attenzione, ciao! Mi Smith reče, da moram podspraviti mizo. Ma kako, če nimam časa, kako ne podspravi? Ahoj, dragi prijatelji! Jaz sem Šemek Kovač. Tudi jaz bi vam v svojim imenu kongratuliral s pročjo Božjo. Novo leto, veselo, zdravo, a tudi srečno. Tudi dosti papice, pa pupice, pa tudi dosti pisanice. No, co to je písanica? Je to jajček iskuhaný, farbaný, pírhy. No, ahoj! Zde baš u svojom imenu sem Jernej Kuntar i vam želim srečenga in zdravga in da bi se velikrat videli še tkole, pa tudi mogoče kje drugi. Srečno, zdravo, čao!